se spomnite, sem se v zadnjem vlogu odpravil iskat sneg z rangerjem na Veliko planino. No, ampak dajmo reči, da tisto ni bila lihta prava zima. Zato sva se danes odpeljala proti Kranjski gori, kjer je pa malo več snega. V bistvu nas je sem povabil v BMW Auto Aktiv na eno posebno doživetje, X-Drive doživetje, da bo sprobala malo ta njihov štirikolesni pogon. Da vidimo, kako se obnese v takih pogojih, a ne? In že na začetku naj poberejo z BMW-jem. Dobila sva tele kartice, tako da zdaj spadava zraven, naj bojo spustili mogoče tudi za volan. Tukaj se zadi se vse skupaj začne. Zdaj avto še ni velik. Upam, da kakšnega še prepelejo, ne? Ampak ne, se pustimo presenetiti, kot sem že na začetku rekla. Zdaj mora pa jaz brati svojega BMW-ja. Kjerega? Ta plavga? Ja, jaz sem zmer za ta plavga. Ta plavga. No, na koncu nisva zbrala plavga, ampak so vzela črnga in to petko karavana. In tako, kot sem rekel, so pristala v BMW petki karavan. Čist novi petki, 530 X-Drive Touring, če smo natančni. En optik. Ja, zajmo optik paketom in mislim, da bova kar uživala. Prvih par metrov in čista moja klasika. Primož, kakšni so prvi občutki? Moj prvi komentar je bil v kakšno žval, tako da po moje vam je jasno. Naš prvi postanek in mislim, da je čas za slalom poligon, tako da se bomo malo preizkušali v spretnostni vožnji. Si pripravljen? Pritisk. Zdaj smo videli, kako gre inštruktor, zdaj pa čas, da mi sprobamo to. A te kaj strah? Tale poligon zdaj pa še naj očaka. Prvi bo Andraž, da vidimo njihove sposobnosti. In to v BMW X4 28i, se pravi štircilindrski. Bel je ledeno, kot sneženo. Are, zdaj pa da vidimo, kaj zmoreš. Ne, velik. No, usko. In čez cilj. In že sva nazaj v seriji 5. Zdaj pa, v bistvu, sem jaz na vrsti tapelem. Poligon je za nama. Poligon je bil noro, sam čist prehiter je minil. Prva stvar, kaj lahko tej petki povem, je to, da je res udobna, pa motor je res poskočen. Napočil je čas zamenjavo. In zdaj sediva v BMW X5, tale je malo poseben, je električno polnen oziroma hibrid. BMW X5 40... Desno. Kar je pa fajn, je pa tudi, da ima malo več opreme, kot prejšnji ima ta veliko navigacijo, head-up display. Pred nama je en malo bolj poseben avto X6, ki ima zelo, zelo, zelo hud zvuk. Andraž je rekel, tu čem imet. Ampak mislim, da je takrat na vrsti Primož, tako da bom pa iz sovoznikovega sedeža doživljal tole zverino. Oh, šment. Moram pa reči, da tudi tale,
takoj podpišem. Je pa eno dejstvo, ne? Čeprav so v življenju vozila bolj malo BMW-jev, sploh teh novih, so pa pri BMW-ju vse en klasa zase glede avtomatskih menjalnikov. Res, mina kaputrček, malo avtov je takih. To je tisto, kar pravi, da res eden boljših pač je. Je, definitivno. Ampak zdaj je čas, da še Primož sproba, kako se tale X5 je vošč. Tudi jaz prijem na svoj račun. In? A je res kar pravijo? Je, ja. Ta avto je tank, ampak v dobrem smislu tank. In tako, kot so že večkrat ponovila, vsaka dobra stvar mora priti k koncu. In nažalost je tudi danes zmanjkalo časa za tisto X6, ko sva o njej govorila celo pot. Danes nam je šla, drugič pa ne. Tako, upava, da bova imela kdaj priložnost, da se zapeljava s tisto zverino. Zdaj pa bi se rada zahvalila BMW-ju, natančneje podjetju Autoaktiv za povabilo. Upava, da lahko prideva sem še kdaj, midva se sem imela res lepo. Zdaj greva pa pogledat, kaj so nam pripravili na snežni plaži. Preden se posloviva od tega vloga, ima za vas še eno presenečenje. Eno darilce za enega, ki bo v bistvu bil žriban. Vse, kar morate narediti, je napisati prijatelja v komentar, všeč, kot slika. Zdaj, če boste podelili, pa hvala že vnaprej, pa se vidimo na naslednjem vlogu. Čau!